Vnetje sinusov ali rinosinusitis lahko traja več tednov, pri kroničnih stanjih govorimo tudi o večmesečnih težavah, ki nikoli docela ne izvenijo. Pri akutnih sinusitisih pa seveda govorimo predvsem o zdravljenju več tednov in zato je dobro, da imamo pri roki zdravilo, ki ga lahko uporabljamo dlje časa. To je pomeni zdravilo, ki nam dejansko tako stanje, tak sinusitis, pomaga ozdraviti, pozdraviti in skrajšati čas prebolevanja. Sinupret je tu zelo primeren, primeren za uporabo tudi več tednov, ob pogoju, da seveda ves čas jemanja čutimo, da napredujemo v terapiji. Tako da sinupret za svojim delovanjem naričenje goste sluzi in pa zmanjšanju vnetja nosne sluznice, s tem tudi lažjega dihanja, pripomore k temu, da znatno hitreje in bolje pozdravimo tak običajno kar precej trdovaten in več tednov trajajoč sinusitis. Farmedika, vaš partner pri zdravju.